حيث يورد بعض الفكاهات ونوادر القصص في مورد السخرية والاستهزاء بآراء الخصم الذين كانوا يضحكون على Kot sem že povedal, Slovenija je pripravljena na nadaljnje soočenje s to krizo. To spominjajo na nekatere druge čase. Vse številčne... Skautski voditelj sem se udeležil dveh begunskih akcij v brežiškem taborišču. Tam smo skauti postavili taborne šatore, delili vodo in hrano ter pripravili ležišča za nove prišlike. Moje mnenje o sami begunski krizi se je nekoliko spremenilo, ko sem med vsemi temi prišliki opazil veliko mladih družin z majhnimi otroki, ki ne bodo nikoli doživeli takega otroštva, kot sem ga jaz. Zato sem sam pri sebi sklenil, da je takim ljudem potrebno dati priložnost. Dan danes se vse članice Evropske unije soočajo z imigracijo, med drugim tudi Slovenija. Zavedati se moramo, da je to nekaj vsakdanjega in da zgodba ni tako temna, kot nam jo prikazuje mediji. Zdi se mi, da se bo delno spremenila kultura Slovencev in da bo kultura migrantov postala del našega vsakdanjega življenja, saj se prilagajamo razmeram, če hočemo ali ne. Jaz sem za begunce, ampak menim, da se oni morajo pridružiti nam, ne pa menim. Name mislim, da to ne bo imelo vpliva, se me ni džihadistov strah, saj tudi v Sloveniji ni bilo nobenih napadov in mislim, da jih še daleč ne bo. V času stiske bi morali kot člani Evropske unije stopiti skupaj in za medsebojno ljubeznijo pomagati eden drugemu, saj bi tudi mi v takšnem primeru hoteli, da bi nas ljudje sprejeli odprtih rok, brez sovraštva, ignorance in strahu. Dobro se mi zdi, da bomo s pomočjo migrantov lahko spoznavali novo kulturo, običaje in navade, s tem pa bo Slovenija postala še bolj strpna, kulturno bogata in pestra država. Jaz menim, da bi mi mogli imigrantom omejiti pomoč, ki jim dajemo, malo znižati, ker če se bojo stvari tako nadaljevale, kot so do zdaj, bo ljudstvo sem še dalje bolj nezadovoljno. Evropejci bomo vse bolj v stiku s temi ljudmi. Najbolj pogosta imena v šolskih klopeh ne bodo več Špela, Anže, Matic. Pa tudi tako bele poti ne bodo. Spoštujmo drugačnost, ker prav zaradi nje je vsak od nas unikat.